V 13. krogu prve lige Telekom Slovenije smo se odpravili na vroče gostovanje v Maribor, v Ljudskem vrtu nas je tudi tokrat spremljala armada navijačev. Še šestič zapored smo v prvenstvu ostali neporaženi proti Mariboru in zadržali zgolj točko zaostanka za vijoličastimi. Prvi so v 7. minuti zapretili domači, po podaji Mitje Vilerja je preko vrat meril Luka Zahovič, na drugi strani pa je bil po podaji Klemna Šturma za las prekratek Amadej Maroša. Sledili sta dve priložnosti Maribora, v obeh primerih pa sta Alex Pikner in Luka Zahovič merila mimo vrat. V 27. minuti je bil Luka Bobičanec spretnejši od Špira Peričiča, v nadaljevanju akcije mu je veselje preprečil Kenan Pirič. V 30. minuti ponovno pred vrati Mure Pikler, tudi tokrat pa je z glavo meril tik ob vratnici. V 35. minuti je iz dobrih 20 metrov močno udaril Nino Kovter, žoga pa je za nekaj centimetrov zletela mimo vrat. Na drugi strani nov poskus Pihlerja, na mestu je bil Matko Obradovič, ki je žogo uspel odbiti. V 55. minuti pa morda celo naša najlepša priložnost na srečanju. Kovter je v kazenskem prostoru lepo našel tekajočega Tomija Horvata, ki pa je iz ugodnega položaja meril mimo vrat. Že čez 2 minuti natančna podaja Dina Hotiča, Zahovič z glavo, Obradovič brani. Na drugi strani je dlani Piriča ogrel Kovter, ki je dobro meril, domači vratar je bil na mestu. V 65. minuti so domači ostali z igralcem manj, saj si je predčasno pot pod prho prislužil Peričič. V 73. minuti ponovno rešuje Obradovič, ki je z refleksno obrambo zaustavil strel Roka Kronavetra. Tudi zadnja priložnost na srečanju je pripadla Kronavetru, njegov atraktiven poizkus pa je za las grešil vrata in ostalo je pri delitvi točk. Proti Mariboru v prvenstvu po vrnitvi med prvoligaško elito tako še naprej ostajamo neporaženi. 5 tekem se je končalo z remijem, ob tem pa smo v lanski sezoni vknjižili zmago s 4-1. Zdaj je na vrsti reprezentančna pauza, naši nogometaši pa se bodo na treningu ponovno zbrali v torek, ko se bodo začele priprave na tekmo s kranjskim Triglavom.